veste. V težki tehniki smo odigrali proti španski ekipi. Smo malo razočarani, ampak drugi teden nas čaka že naslednja tekma, tako da upam, da bo rezultat boljši. Na današnji tekmi pristop ni bil slab, fanti so se držali, kar smo se zmenili. Sem pač je individualna kvaliteta nasprotnika odločila tekmo. Imeli so, so dva, tri individualno sposobnejše igralce, zato so tudi zmagali tekmo. Mojim igralcem bi čestital za pristop in željo. In pač upam, da bo dal glave gor, pa da bomo v Italiji odigrali boljšo tekmo in zmagali.